končanem prvem delu sezone smo se kar se da poskušali narediti najboljšo regeneracijo. Po tej regeneraciji smo že začeli razmišljati v nadaljevanji sezoni. Poskušali smo narediti čim boljše treninge in na vsakem treningu narediti 100%, kar se je le dalo. V mesecu februarja smo šli v priprave v Umag, tam smo se imeli odlično. Mislim, da je trener bil zadovoljen z nami, ter pa da bomo v nadaljevanju sezone odšli z pravo vnemo ter pa energijo. Fantje so prišli pripravljeni, polni zagona, delovne vneme, kjer so to tudi prenesli na trening, oziroma tudi na vse treninge, ki so potekali v pripravljalnem obdobju. Z izjemo dveh, treh igralcev, ki so poškodovani, so načeloma vsi zdravi. Ker nas čaka trening pred tekmo, bomo danes v uvodnem delu naredili predogrevanje. Po predogrevanju gremo v neko igro podaj, v dinamično tehniko po prostoru. Kasneje bomo naredili aktivacijski del, da pripravimo živčni sistem za jutrišnjo tekmo. V glavnem delu bomo odigrali 2x10 minut z mladinsko ekipo, ter na koncu bomo povadili še prekinitve ter strele z bele točke. V prvem delu smo predvsem imeli veliki handicap, ker smo imeli ogromno poškodovanih igralcev, tako da smo imeli tu na tem področju veliko težav in smo imeli dosti odsotnih igralcev, ampak vsi fanti, ki so igrali v prvem delu, so dali v vsakem trenutku svoj maksimum. Je pa potrebno povedati, da so fantje večinoma bili vhodni letniki in so imeli mogoče malce več težav na prilagoditev kadetske lige, ampak so dokazali, da v vsakem trenutku da lahko igrajo to ligo in mi verjamemo v njih, zato pričakujemo v drugem delu, da se bomo še dvignali na višji nivo. Fantje so šest mesecev praktično nogometno starejši v tej ligi in verjamem, da bojo dali v drugem delu še malenkost več kot v prvem. Goreče za fustbal in bije srce.
biti spuščiti, treba biti v desetih doma, lepo skoncentrirati se že da za tekmo, da si v pripravi. V Domžale ne gremo na izlet, da bi to jasno. Mislim, da smo dobro fajn po glavi v 40 minutih prvega dela. Ja. Bi se razumeli? Ja. Tisko ne gre v Domžale s ciljem, da zmagamo, ne hodi, vrze, da je prijel. Hoče biti željne zmage. Imamo dobra popotnica iz prvega kola, imamo se kje bati. Če bomo pravi, če bomo še korak dvignali iz predhodnega kola, se lahko bar se kaj zgodili. Ja, nismo bav bav. Ja, se razumeli? Ok. Zvečer jete obilen obrok z ogljikovimi hidrati. Ja? Rečte danes mami, atijo, vem, teti, komorkoli, ogljikove hidrate, preden gete spati, ni noben problem. Ja? Da smo polni z energijskimi zalogami, se pravi za tek. Jutri pa normalno en dober, zdrav zajtrk pojesti. Okay? V začetku januarja smo se zbrali in pričeli šesttedenski ciklus zimskih priprav. V tem času smo oddelali vse, kar smo imeli začrtano in planirano. Za kratek čas smo se odpravili tudi v Umag, da se ekipa še bolj uigra in poveže. V zadnjem tednu smo prišli v tekmovalni ritem, odigrali smo že prvo prvenstvo tekmo z Nedo Gorico, bili uspešni. Današnji sam trening je potekal predvsem priprava na jutrišnjo tekmo. Fantje se ga oddelali maksimalno in po planu, tako da smo maksimalno pripravljeni za jutrišnjo gostovanje v Domžalih. Prvi del sezone mislim, da bi lahko bil boljši glede rezultatov. Mislim, da smo v sami igri pokazali veliko več, kot je pokazal rezultat in nadejam se boljših rezultatov v drugem delu sezone. 3-4, cele! Če se nič čuje.